Ne moreš zaspati, mali Medo. Nekoč sta živela dva medveda, veliki Medo in mali Medo. Veliki Medo je bil velik medved, mali Medo je bil majhen medvedek. Ves dan sta se igrala na soncu. Ko pa je sonce zašlo in se je spustil mrak, je veliki Medo odpeljal malega Meda domov v medvedjo votlino. Veliki Medo je položil malega Meda v posteljo v temnem delu votline. Zaspi, mali Medo, mu je rekel. In mali Medo je poskušal. Veliki Medo pa se je udobno namestil v medvedjem fotelu in ob siju ognja bral svojo medvedjo knjigo. Toda mali Medo ni in ni mogel zaspati. Ne more zaspati, mali Medo, je vprašal veliki Medo. Odložil svojo medvedjo knjigo, čeprav se je ravno bližal zanimivemu delu, in odhlačal posteljo. Strah me je rekel mali Medo. Česa te je strah? Je vprašal veliki Medo. Ne maram teme, je rekel mali Medo. Katere teme? Se je začudil veliki Medo. Teme, ki je povsod okrog nas, je rekel mali Medo. Veliki Medo je pogledal okrog sebe in videl, da je temni del votline res zelo teman. Stopil je k omari s svetilkami in vzel iz nje najmanjšo svetilko. Prižgal jo je in jo položil poleg postelje malega Meda. Tukaj je majhna lučka, da te ne bo več strah, mali Medo, je rekel veliki Medo. Hvala ti, veliki Medo, je rekel mali Medo in se pokrit do ušes zazibal v mehkem siju svetlobe. Zdaj pa zaspi, mali Medo, je rekel veliki Medo. Odhlačal nazaj k medvedjemu fotelu in se zavalil vanj, da bi v siju ognja bral medvedjo knjigo. Mali Medo je poskušal zaspati, a ni mogel. Ne more zaspati, mali Medo, je zazehal veliki Medo. Odložil svojo medvedjo knjigo, ki je ravno postajala zanimiva, in odhlačal v postelji. Strah me je rekel mali Medo. Česa te je strah? Se je začudil veliki Medo. Ne maram teme, je rekel mali Medo. Katere teme? Je vprašal veliki Medo. Teme, ki je povsod okrog nas, je rekel mali Medo. Toda, saj sem ti prinesel lučko, je rekel veliki Medo. Samo eno, majhno, majceno, je rekel, je rekel mali Medo. Teme pa je veliko,
Veliki Medo je pogledal in videl, da ima mali Medo prav. Še vedno je bilo veliko teme. Zato je šel Veliki Medo komari s svetilkami in vzel iz nje večjo svetilko. Prižgal jo je in jo postavil poleg prve. Zdaj pa le zaspi, mali Medo, je rekel Veliki Medo. Odhlačal k medvedjemu fotelu in zopet sedel, da bi ob siju ognja bral medvedjo knjigo. Mali Medo je spet poskušal, vendar zaspati tudi zdaj ni mogel. Ne more zaspati, mali Medo, je zabrundal Veliki Medo. Odložil svojo medvedjo knjigo, ostale so mu samo še 3 strani in odhlačal postelji. Strah me je rekel mali Medo. Česa te je strah? Je vprašal Veliki Medo. Ne maram teme, je rekel mali Medo. Katere teme? Je vprašal Veliki Medo. Teme, ki je povsod okrog nas, je rekel mali Medo. Toda prinesel sem ti 2 svetilki, je rekel Veliki Medo, majhno in večjo. Ne veliko večjo, je odvrnil mali Medo. Teme pa je še vedno veliko. Veliki Medo je pomislil, nato pa stopil komar s svetilkami in vzel z nje največjo svetilko, svetilko vseh svetilk z 2 ročajama in s kratko verigo. Obesil jo je nad posteljo malega Meda. Prinesel sem ti največjo svetilko, svetilko vseh svetilk, je rekel malemu Medu, da te ne bo več strah. Hvala ti, Veliki Medo, je zadovoljno rekel mali Medo in zvit kot polh opazoval ples senc. Zdaj pa le zaspi, mali Medo, je rekel Veliki Medo in odhlačal nazaj k medvedjemu fotelu, da bi ob siju ognja bral medvedjo knjigo. Mali Medo je poskušal in poskušal, vendar zaspati tudi zdaj ni mogel. Ne more zaspati, mali Medo, je zavzdihnil Veliki Medo in odložil svojo medvedjo knjigo. Ostali sta mu samo še 2 strani in odhlačal k postelji. Strah me je rekel mali Medo. Česa te je strah? Je vprašal Veliki Medo. Ne maram teme, je rekel mali Medo. Katere teme? Je vprašal Veliki Medo. Teme, ki je povsod okrog nas, je rekel mali Medo. Toda prinesel sem ti svetilko, svetilko vseh svetilk. In
zdaj sploh ni več teme, je rekel veliki Medo. Pa je, je rekel mali Medo, tam zunaj in pokazal ven na temno noč. Veliki Medo je videl, da ima mali Medo prav in bil je res v zadregi. Vse svetilke tega sveta ne bi mogle razsvetliti te teme zunaj. Dolgo je premišljeval in razmišljal o tem, nato pa je rekel: Pridi, mali Medo. Kam pa greva? Je vprašal mali Medo. Ven, je rekel veliki Medo. Ven v temo, je zastokal mali Medo. Ja, je rekel veliki Medo. Toda mene je teme strah, se je branil mali Medo. Nič naj te ne bo strah, je rekel veliki Medo. Prijel malega Meda za šapico in ga odvlekel iz votline v noč. In zunaj je bila res tema. Ojoj, strah me je rekel mali Medo in se stisnil k velikemu Medu. Veliki Medo ga je dvignil, ga stisnil k sebi in mu rekel: Poglej tama, mali Medo. In mali Medo je pogledal. Prinesel sem ti luno, mali Medo, je rekel veliki Medo. Veliko, svetlo, rumeno luno in vse te svetlikajoče se zvezdice. Toda mali Medo ni nič odgovoril. Zaspal je v toplem, varnem naročju velikega Meda. Veliki Medo je odnesel spečega malega Meda nazaj v medvedjo votlino. Z njim eni šapi in z medvedjo knjigo v drugi se je udobno usedel v medvedji fotelj ob ognju. In veliki Medo je bral medvedjo knjigo naprej, vse dokler ni bilo zgodbe konec.